Dober dan. Dober dan želim v imenu Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije, na sekundo natančno seveda. Jaz sem Franc Zalar, podpredsednik društva, z nami je tudi Igor Ribič, poznate ga kot Ribiča Pepeta in avtorja naše brošurice. Lep pozdrav vsem, če bo še kdo prišel, se bo vključil. Najprej par stvari. Mi snemamo to naše sestankovanje, tako da to veste. Če se kdo ne želi pojaviti na sliki, potem naj preprosto kamero izklopi. Drugič, vidim, da ste vsi izklopili mikrofone, torej imejmo prižgane mikrofone samo takrat, kadar govorimo. Jaz bom nekaj stvari povedal za uvod, potem bom dal besedo Igorju, ki je avtor tudi letošnje knjižice. Baje je še niste dobili na šole, to je letošnja 9., se pravi, končujemo 9-letko letos. 9. knjižica Srček bim bam. To je projekt, ki ga podpira Mestna občina Ljubljana in v katerega so vključeni načelno vsi otroci prve triade vseh osnovnih šol v Ljubljani. Vseskozi smo obdržali koncept, gre za enak, gre za to, da poskušamo najmlajše Ljubljančane in Ljubljančanke učiti zdravega načina življenja na njim recimo dostopen, primeren način. Vedno je z nami Igor Ribič, vedno poteka tako, da pripravimo malo novo obliko te brošurice, ki je dobil vsak otrok preko šol. Otroci potem v šoli pa starši to predelujejo, to knjižico, časa imajo približno 2 meseca za to. In imajo tudi, recimo temu, priložnost, da aktivno sodelujejo s tem, da to boste videli, kako rišejo, pišejo, odgovarjajo, rešujejo križanke, kakorkoli že. O tem potem več Igor. Vsakemu otroku damo potem eno priznanje, posebno zahvalo mentorjem in šolam, ki sodelujejo v tem projektu. Običajno sodeluje tam okrog 25 šol, kar pomeni, aktivno sodeluje, to pomeni približno polovico ljubljanskih osnovnih šol, s čimer smo zelo zadovoljni. In če vemo, da je v prvi triadi v Ljubljani dobrih 8000 otrok, jih več kot 1000 aktivno sodeluje, kar pomeni, da nam pošlje svoj izdelek. Potem več tudi v nadaljevanju, se pravi, velik delež otrok. In moram tudi povedati, da po nekih takih anketah, ki jih mi smo do zdaj delali, je to ena posrečena oblika, ki jo otroci, starši in tudi pedagogi sprejemajo. In zato seveda s to akcijo nadaljujemo. Tudi v bodoče bomo poskušali čim dlje zadržati to aktivnost. Skratka, zdrav način življenja je moto tega projekta. Vsako leto, z izjemo lanskega leta, smo na koncu naredili tudi zaključno prireditev na eno od ljubljanskih šolah. In ali bomo lahko letos naredili ali ne, zaenkrat še ne vemo, COVID ima tu prste vmes. Če bo COVID tudi letos preprečil zaključno prireditev, bomo naredili nekaj takega kot lani s to, recimo, virtualno obliko, potem tudi kasneje. Še ena stvar je, mi imamo
tudi delavnice za otroke, katera koli šola želi, pripravimo delavnice. Za nas izvajajo delavnice študentje višjih letnikov medicinske fakultete, ki na precej praktičen, strokoven način otrokom spregovorijo, pokažejo glavne elemente zdravega načina življenja. Novost letošnjega leta je ta, da smo te delavnice prilagodili tudi za starejše generacije. Šola, ki bi to želela, lahko do 9. razreda kadarkoli se prijavi k nam in potem z našo službo to uskladi datume in vse druge stvari in bomo mi to izvedli. Torej ponavljam, za vse starostne kategorije, za vse učence osnovne šol lahko naredimo tako delavnico, vabimo vas torej, da se nam priključite. Mislim, da je že veliko prijav, pohitite, ampak še vedno bomo našli prostor in če bo prijav več, kot imamo, da tako rečemo, v finančnem načrtu, tega bomo dobili dodaten vir, torej sredstev ni ovira denar, mi bomo, če bi vsi radi to šli skozi za vse otroke pripravljali. Mislim, da je to za začetek dovolj. Zdaj bi jaz prosil Igorja, da pove, kako si je zamislil tole našo knjižico. Mislim, da kot avtor, ki je ob pomoči naše strokovne službe seveda tole naredil, da vam on spregovori. Izvoli, Igor. Vsem lep pozdrav. Predvsem bi se zahvalil za to, da se družite z nami in da nam date možnost, da vas seznanimo z letošnjo kampanjo Srčka Bim Bama. Kot vsako leto je tudi letos majčkeno drugačna. Če smo nekoč risali, pisali, barvali, reševali naloge in tako naprej, če smo lani pomagali, da so naši otroci bili ambasadorji zdravega življenjskega sloga tudi pri svojih prijateljih, sorodnikih, znancih, starih starših, sestricah, bratih in tako naprej, smo letos naredili koncept sodelovanja na ta način, da čim bolj spoznajo funkcijo srčno-žilnega sistema. Se pravi, da spoznajo srce, da spoznajo nekaj najpomembnejših dejstev v zvezi s krvjo, s krvnimi točili in pa da s tem poveže tudi, zakaj je zdrav življenjski slog tako pomemben, da to srce čim dlje ostane zdravo. Tisto, kar otroci sami dodajo zraven, je pa, da se učijo prisluhniti svojemu srčnemu utripu. Skratka, mi povemo v brošuri, kaj je srce, kako utripa, koliko krvi prečrpa, kaj so rdeča, bela krvna telesca in krvne ploščice, kako imajo vse živali srca in tako naprej. Otroke pa učimo tudi, jasno, kot vsako leto, o pomembnosti gibanja, o pomembnosti zdravih prehrambnih navad, o pomembnosti izogibanja škodljivim zdravstvenim razvadam, kot so prekomerno sedenje, prekomerno ukvarjanje z temi nekemičnimi odvisnostmi, se pravi socialnimi omrežji, telefoni, računalniki in tako naprej. Za konec pa vsak otrok tudi zmeri svoj srčni utrip. Oziroma ne svojega, ker bi to bilo malo problematično strani v zvezi z varovanjem osebnih podatkov. Namreč, tudi letos otroci pošljejo kartico, da so sodelovali v akciji Srčka Bim Bama in so zato ustrezno nagrajeni. Noter pa vpišejo tudi podatek o srčnem utripu. Ampak ne izmerjajo ga sebi, pač pa svojemu prijateljčku, sošolcu, sosedu, ki sedi zraven njega v razredu v klopi, mu izmerijo srčni utrip, napišejo rezultate in potem so ti rezultati od njegovega
neznanega prijateljčka in tako v bistvu ne pride do tega, da bi lahko mi dobili neke podatke o konkretni osebi. Za svoje sodelovanje tukaj seveda rabimo pomoč vas učiteljev. Učitelji bi enkrat pri pouku pomagali z organizacijo tega merjenja srčnega utripa. To počnejo otroci tako, da najprej izmerijo svojemu prijateljčku srčni utrip, potem ta prijateljček na mestu nekaj časa teče, se pravi dela skipping korake, po določenem času mu ponovno izmerijo utrip, se pravi srce pod obremenitvijo in potem še po kratki pauzi še enkrat izmerijo utrip. To vpišejo v kartonček, ta kartonček potem vi, dragi mentori, pošljete na Društvo za srce in društvo pošljete tudi seznam učencev, ki so sodelovali in tako vam mi najprej pošljemo priznanja vsem otrokom, ki so sodelovali. Pošljemo tudi priznanja vsem mentorjem in šolam, ki so sodelovali. Vsem mentorjem pošljemo tudi nagrade kot oblika hvaležnosti. Te nagrade pošiljamo zadnjih nekaj let, izkazale so se kot zelo atraktivne. Za učitelje vsako leto si izmislimo nekaj novega, medtem ko za šole smo pa zdaj že tradicionalno vedno isti, že vseh 9 let, pošljemo žoge, ker mislimo, da je žoga, marsikdo misli, da je računalnik najbolj atraktivna igrača na svetu, ampak mi smo pa mnenja, da je človek najboljši igrač na svetu izumil že pred 1000 leti, ko je izumil žogo. In žoga je najbolj tak element, ki se hitro izrabi na šolah, zato v bistvu mi tradicionalno vsako leto, vsako šolo, ki sodeluje, se ji nekako za njeno sodelovanje poskušamo oddolžiti z to, da pošljemo žoge. Jaz srčno upam, da bom tudi letos lahko na Lepo Brke in prišel na eno šolo sodelovati na zaključni prireditvi, ker mi je to zelo drago in vsi, ki so bili na teh zaključnih prireditvah, vam lahko povejo, da je bila žurka nepopisna in nepozabna, ampak zaradi covida smo lani naredili nekoliko drugače. Naredili smo virtualni koncert, ki pa je imel, kolikor vem, je imel zelo dober odziv. Na tem koncertu se nismo samo zabavali, prepevali, plesali, risali in migali, telovadili, ampak smo se zelo veliko tudi koristnega naučili. Na hitrco bi bilo to skoraj vse. Še enkrat pa bi izrazil tisto, kar je najpomembneje. Dragi učitelji, brez vas mi te kampanje ne moremo speljati. Samo zaradi vašega sodelovanja v teh preteklih 8 letih in jaz upam, da tudi v tem 9. letu je ta akcija tako uspešna. Hvaležni smo vam, ker se zavedate, kako pomembne so te reči, o katerih naša akcija govori za naše otroke, pa tudi za našo bodočnost. Zato se vam naprej iskreno zahvaljujem in vas prosim, da ne izgubite potrpljenja z nami in da nam še naprej pomagate. Hvala lepa. Hvala Igorju. Torej, namen današnjega sestanka je seveda, da vas seznanimo s tem, predvsem pa, da tudi slišimo vaše mnenje. Hvaležni vam bomo za vsako kritično pripombo ali nasvet. V tej knjižici tudi piše sicer, da načelno sprejemamo te izdelke do konca novembra, ampak svet se ne bo podrl, če bomo malo podaljšali ta rok. Nekje zaključno prireditev naredimo ob koncu januarja, tako da ne pade v tisto, bi rekel, vaše najbolj produktivno ali pa v obdobje, ko imate največ aktivnosti na šolah pred prazniki. In torej, kakršnokoli vprašanje, ki jih imate v zvezi s tem, so dobrodošla in pa seveda tudi pripombe, sugestije, kaj narediti tudi v bodočnosti.
Izvolite, beseda je vaša. Imate pa možnost tudi kaj napisati, če želite v chat, ampak zaenkrat. No, jaz bi se, če smem, bi se jaz oglasila, Nuša Šinkovec, osnovna šola Oskarja Kovačiča. Ja. Glejte, jaz sem pač mentorica za srček bimbam na naši šoli za 2. in 3. razred. Lani je bila sodelavka za 1. razred posebej, ampak na koncu leta smo imeli en problem, ker je bilo poslano na šolo, mi smo pa na 2 lokacijah. Oskar Kovačič pač ob Dolenjski železnici je glavni naslov, mi smo pa ob Dolenjska cesta 20. In te stvari so se vse zgubile. Jaz sem potem na vaše društvo klicala, sem gospa rekla, da to je bilo vse razdeljeno nagrade in da jih več nima, ne. Kot da bi lepo prosila, če lahko, ko pošljete, pač vse, kar pošljete, kar napišete ime Nuša Šinkovec, pa bom jaz potem poskrbela, da se te stvari razdelijo. Ja, absolutno, jaz se oproščam. Ker potem prav tista oseba dobi, če ne se pa to palja po tajništvih, pol so prenašali. Tako da do priznanj smo nekako prišli, pa mislim, da so ene sodelavke še naknadno klicale, da so dobile teh žog in vsega ostalega materiala, pa ni nikjer bilo. Tako da ne vem, kam je šlo, ne bi vedela. Bi prosila, no, če se letos da narediti. Ja, jaz mislim, da ne bo težav, da to smo zdaj tole posneli, bomo to potrudili se, jasno. Jaz upam, da že tisti je neupravičeno prišel do teh žog in drugih nagrad, da jih je vsaj koristno uporabil. Ja, se pa oproščam najbrž za to nerodnost, verjetno mi tega podatka nismo imeli, ali pa ni bilo točnega naslova in se lahko, ampak se spomnim, mislim, da smo eno leto pri vas bili na zaključni prireditvi. Ja, ste bili 2 leti nazaj. Tako da je bilo prav posrečeno tega, tako mi je žal, da se je to zgodilo. Tako, kar na Dolenjsko cesto 20 ne se to pošilja. Dolenjska cesta 20 na vaše ime, ja? Tako. Super, hvala lepa. Hvala. Dober dan, mene pa zanima, po kakšnem ključu zbirate, kam pride Ribič Pepe na obisk? Ja, veste kako je, mi tamle proti koncu tega obdobja, novembra, lahko tudi že prej, lahko že od danes vam povem. Zbiramo, če lahko tako rečem, prijave. Zbiramo šole, ki so za to zainteresirane, da se tam organizira. Načelno je tako, da mi povabimo vse ljubljanske šole na to prireditev, vendar je praksa pokazala, da se veliko otrok ne odzove na to, ker so preveliki problemi s prevozom otrok. In je to pravzaprav prireditev za tisto šolo matično in še kakšno bližnjo, recimo, ali pa da nam rekel izbranc. To je osnova. Kakšen je pa kriterij? Prvi kriterij, ki ga uporabljamo, je seveda, da je šola mora sodelovati. To je jasno, ampak v primeru, da kriterij med tistimi, ki sodelujejo, bom pa tako vprašala, kakšen je kriterij med tistimi, ki sodelujejo, zdaj je bilo že 9 šol najbrž, če je to 8 šol, če je to 9 leto. Mislim, da smo imeli, če se ne motim, na začetku na Viču 2-krat. Se mi zdi osnovni šoli Vič. In naslednjo, torej, do zdaj nismo imeli kakšne take. Če smem skočiti, mi smo imeli najprej glede na število prijav in ker je bila osnovna šola Vič sama po sebi največja. Številčnejša, ja. Je imela zmeraj največ prijav, pa smo pa pogruntali, da smo krivični, ker šole so različne velike. In potem smo to nekako zbirali tako, bom kar iskren, če je kakšna šola na začetku pokazala zelo velik interes, pa je bila pripravljena sodelovati zraven pri organizaciji. Ne govorim o financah, govorim samo o tem, da pač je bila pripravljena ponuditi telovadnico, posoditi ozvočenje, smo hitro sklenili dogovor, smo pa pazili to, da se na šolah potem nismo več 2-krat pojavljali. Se pravi, na eni šoli smo bili večkrat, je pa včasih bilo tudi fajn to, da je kakšna šola, recimo Martin Karpan na Fužinah, ima v neposrednji bližini še ne 2 šole. Ja, lahko povab druge šole, seveda, ampak se zdaj je ta COVID situacija in to bo odpadala, pač te NIJZ
predpisi tega ne bojo dovoljevali. Ne. Že to, da se bomo ne vem koliko združili, če moramo biti v mehurčkih, je to čist brez veze razmišljati, da vam bo uspela to vrstna prireditev, a ne. No, zato pravila so taka, ne. Jaz v bistvu bi pohvalila ta filmček, našim učencem je bil zelo všeč, predvsem takrat, ko smo bili zaprti doma. Pa so si ga ogledali večkrat in je bil zelo pozitiven odziv tega filmčka, no, ko ste ga poslali tam, ko ste plesali papel. Tako da v bistvu jaz vas bi pač povabila v tem smislu sodelovanja, da bi lahko pač vsi bili deležni nekako vas bolj posneti, a ne. To se pravi, vsi, ki bomo sodelovali, bomo lahko deležni te vaše nagrade, nekega zaključka, a ne, ker tle v bistvu dejansko smo vsi pol uporabili ta filmček, pa je bil zelo luškan. Zdaj, a ne, če boste prišli pa nekam na šolo, pač so deležni pa samo tisti, mogoče zgolj v razmislek, glede na to, da bo še vedno korona, a ne, da potem takem bojo res lahko vsi, ki bomo sodelovali, nekako nagrajeni s tem ribičem Pepetom, če bo posnet. Če pa boste pač šli na šolo, bo pa samo tista šola, pa še to vprašanje, kako po oddelkih, ker se itak ne smemo združevati, razen če boste zunaj, na prostem, pa bo zelo mrzlo ali pa boste lovili lepo vreme, ne. Jaz se bojim, da imate zelo prav. Želel si bi, da ne bi imeli toliko zelo prav, ne, da bi bila korona prej zaključena. Ja, ampak žal, no, glede na vso situacijo, pa da boste vi imeli že zaključek prireditve februarja ali da že novembra zbirate stvari, ne, to se pravi en mesec, ne vem, ne bomo nič novega odkrili, no. Ja, zelo verjetno, ja. Ja, novo je lahko samo to, da bomo pač letošnji film konceptualno zastavili drugače, da ne bo isti kot lani, da bo nekaj nov. Ja, drugače pa... Da si izberete neko šolo, a ne, pa posnamete ta film skupaj z otrocmi, da imate bolj ta feedback od odzadaj otrok, pa ste pač v en mehurček pridružite, a ne, in potem z nami posnamete, to smo tudi mi vam pripravljeni, da ste telovadence pa šolske prostore, če boste... a ne. To, kar držimo za besedo? Ja, lahko. A ne, in potem ste narejen mehurček za vse šole, če bojo pač, a ne. The best. Tako, v bistvu ne morete imeti tudi, a ne, dva prva razreda ne smeta biti skupaj, a ne. To se pravi, imeli boste en razred, s katerim boste lahko posneli, pa boste delili z ostalimi. Ne vem, no. Je bilo pa v redu, sploh takrat, ko so bili zaprti doma in so si ga večkrat zavrteli in je bil odziv tak, no. Okay. Super. Lejte, drugače pa, jaz samo še dokončam to odgovor na vaše vprašanje. Mi nismo nikoli imeli težav, da bi morali tehtati, kateri šoli dati prednost. Tako da pravzaprav vedno se je nam tako išlo, da je bil interes ene same šole, ker smo takoj postavili ta kriterij, o katerem Igor govoril, da smo rekli, tisti, ki so že, ne bi, razen v primeru, da ne bi nobenega kandidata. Take situacije nismo imeli, tako da edini kriterij naprej, če bi bilo več kandidatov, je en pameten dogovor med nami vsemi temi akterji. Tako da jaz ne vidim nobenih problemov okrog tega in vašo pobudo pa absolutno tudi jaz sprejemam. Skratka, da več kot otrok vključimo, to je namreč namen, boljše je. A veste, zastavljanje v redu, a ne, in v bistvu tle je bilo res tako, vsi so bili deležni tega, ne, zdaj pa če greste na eno šolo, je pa zaključek sam tam, ali pa tudi v praksi vnaprej posnet pa ostalim poslati, tam so se zabavali, tam je bil zaključek, morda boste pa vi drugo leto, a ne. A veste, na ta način, ne, morda boste pa vi drugo leto, ne. Da se ena mašna da vse en gor, ne, itak vi rabite tudi malo za arhiv, pa tako, če ste že tudi stari, da imate že 9. rojstni dan, ne? Ja, še kakšno vprašanje, pripomba? Bodite kritični do tega, inovativni, vi bomo zagrišen poslušali. Ne moramo, ker nimamo brošura, ne, na osnovi, ko brošuro odpreš, lahko poveš, mi jih pa nismo videli. Brošura po zagotovilu sodelavke bo
na začetku prihodnjega tedna na vseh šolah. Vem, sam ne moramo razpravljati o njej, ker nismo... Ne, sej o organizaciji. Vemo, kaj je bilo v redu, pa kaj ni bilo, ne. Brošura je taka, kot je, za to sezono je seveda popravljali ne bomo, je že v tiskarni, je že iz tiskarne, ko da to bo. Če bi kakršnakoli stvar bila, kadarkoli, ni treba čakati to, imate naše kontakte, povejte, s tem nismo zadovoljni, pa to predlagamo. To se pa to reči. Ja, razumem, gre za to, da se razvijate na boljš, ne, da boste kritiko vzeli za pozitivno, no. Tako je. No, se ta brošura je zasnovana letos ravno na podlagi korektur in predlogov, ki so bila podana tokom prejšnjega šolskega leta. Ker, a veste, to je tako v bistvu, mi do konca akcije sprejemamo predloge, pol v bistvu je tista preditev, pol pa spomlad naredimo strategijo, čez poletje jaz to narišem, oblikujem in tako naprej, pozno poletje se to tiska, tako da v bistvu malo je to počasen proces, zato ne moramo biti tako odzivni, kar se... Ne, veste kaj, pri zaključku vam manjka, ne, začnete že v redu, ampak neke analize v zaključku ni, ne. Oziroma se tudi ta korona obrnila. Jaz menim, da vseeno nek zaključek bi bilo fajn imeti nek zaključen Zoom ali pa nek sestank ali kakorkoli, potem boste dobili še prav čas neke informacije nazaj, ne. Odlično. Jaz mislim, da če hočete biti boljši, potem na koncu naredimo, a ne, en zaključek pa pač povemo, to je bilo v redu, tle smo se ustavili, tle, ne vem. Ja, tam enkrat marca, ko mi začnemo delati strategijo za novo šolo. Preden začnete delati novo stvar, se mogoče mi poslovimo, postavimo, povemo, kaj je bilo, kaj se je izgubilo, kaj se ni izgubilo, ne. Dvakrat sem z rdečem obkrožil, torej pobudo sprejemamo in bomo takle naš klepet naredili čez, recimo, kmalu po zaključni prireditvi. Ali kakorkoli, po zaključku akcije. Da bomo lahko pogledali, ne, po tistem filmčku, ki si ga pogledamo, da vam povemo, kakšen je bil odziv otrok, kaj je bilo okej, no, ne vem. Okej, super, dobro. Še kaj drugega? Ne, odlično. Potem je to za danes, torej drug teden bodo knjižice pri vas, če bojo kakšna vprašanja, se oglasite. Ja, še en predlog bi mogoče dala. Glede tega, ker otroci, če jih spodbujamo, da sami pišejo imena in priimke gor, pol pride kar neki napak do teh tiskanj, ki se pač zelo potrudite. Jaz menim, če bi nekako vam dali te sezname v elektronski obliki, kdo je sodeloval, da pol ne bi prišlo do napak. Lani je bilo pri nas prvič tako, da so nas zaprli, ker smo imeli pač korono in tako, in potem sem jaz poslala te vaše organizatorki po mailu in je bilo prvič tako, da ni bilo napak na teh priznanjih. To velja tudi za imena mentorjev, ker dostikrat je bilo tako, da recimo ni bilo ime mentorja, ni bilo napisano zraven in pol nismo vedeli. Tako da to je sploh dobra ideja, da je poleg tistega, kar nimamo še seznam, ki je uraden z vaše strani, se pravi, šola, mentor in vsi učenci. Lažje vam bo stiskati, manj bo napakno. Jaz sem vedno zagovarjala to, če si grdo napisal svoje ime in priimek, potem imaš tako napisan, ne, zdaj posledice so tvoje, kar se mi je zdelo tudi vzgojen, ne, sam, ko pa na koncu daš ti to zraven spričvala, ne, je pa malo smešen, ko starši dobijo, pa se pritožujejo, jaz sem rekla, pač tako so napisali, naučite ga napisati ime pa priimek pravilno, ne. Zdaj pri prvičkih je to težje, pri tretjičkih se pa že pričakuje nekaj, da bodo prav napisali, ker zdaj so tudi taka eksotična imena, da jih ne znamo več pisati, no. V tem smislu težje, ne. Pol pade pa slaba luč na vas, pravzaprav, da ne bi znali prav napisati, no. V tem smislu mislim. Ja, ampak saj jaz mislim, da zdaj zadnja leta smo v elektronski obliki to delali. Ne. A nismo? Sladko in pol ste vi iz teh vaših prijavnic pretipkavali in je prišlo kar do... A to je možno, pa meni se zdi, da je enkrat bilo tudi tako, da so otroci sami upisali, ali kako imena. In pol, če so grdo napisali, je bilo prav napisano, ne, se to se je kar potalilo, ampak da vam olajšamo delo, ne, se najbrž je tismu, ki to tipka težje, a veste?
To je definitivno dobra ideja. Ampak jaz bi vseeno, če smem, jaz bi vseeno še zmeraj, kljub temu, da bi to naredil, to je super ideja, ker je vztrajal pri tem, da otroci kljub temu polnijo. In da vnesejo noter tisto, kar morajo vnesti, ker v bistvu s tem na nek način v bistvu jih vpletemo v... Ne, jaz sem sam zato rekla, oni še vedno sami, ampak da bo prav napisan, pošljemo pa še mi seznam zraven. A veste, to se mi zdi boljš, ne? Ok, ja, definitivno, če zmanjšamo število napak, po možnosti na 0, smo veliko dosegli, ne? Ne, njim dovoljmo delati napake, a veste, oni se ne prijavijo narobe z napakami, sam fajn pa je, da potrdilo, ker piše za društvo za srce, srček bim bam, da gor pa ni napak, no. A veste, ker to je pol tako, da ste vi napako naredili, čeprav je otrok. Drži. Ok. Še kakšna reč, ki bi jo morali danes odpreti? Ne? Potem bi rekel, lahko zaključimo. Dobro. Hvala lepa vsem, ki ste sodelovali z nami na tem sestanku. Se vidimo, torej, če ne prej, ob zaključku. Hvala. Ok, srečno. Hvala tudi vam, nasvidenje. Nasvidenje, hvala lepa.